Torej, ob vstopu v tole poročilo, takole, pa zato, da bo lažje vidno, gremo v celozaslonski način. Trenutno je moj plošček, tak, ki sem si ga izbral, prikazan levo zgoraj. To je moj ključni kazalnik uspešnosti oziroma KPI, kar smo navajeni brati kot knjigo, levo zgoraj začnemo, je to moj ključni kazalnik, ki ga želim analizirati. Potem so podporni kazalniki, se pravi, kljub temu, da sem na strani, kjer analiziram prodajno vrednost, dobim še informacije o razliki v ceni ter o prodajni količini. Je pa treba razumeti zdaj, kako je ta plošček, kakšna zgodba je v ozadju te vrednosti. Zato so vse ostale vizualizacije temu podporne, zato da ga razložijo. In na isto vrednost gledamo skozi različne dimenzije. Gledamo skozi dimenzijo časa, gledamo skozi dimenzijo trga, prodajnikov oziroma key account managerjev, ABC klasifikacijo artiklov in partnerjev ter produktne hierarhije, v našem primeru tukaj prodaja koles. Z barve me vodijo, zato da ves čas vem, kaj gledam. Temni del obarvane vrednosti na katerikoli vizualizaciji predstavlja trenutno oziroma aktualno leto. Tukaj ga boste videli kot SY, to pomeni selected year, svetlo obarvano pa prejšnje primerjalno leto oziroma to, kar sem si zadal za cilj, oziroma vedno ga bomo videli kot kratico PY, kar pomeni previous year. Naslovi me tudi vodijo, vem, da gledam v tem primeru, ker gre za demo podatke 2024 napram 2023 in trenutno smo ravno konec septembra, pomeni, da s temno modro spremljam uspešnost poslovanja podjetja na prodajni strani do septembra, seveda pa vidim, kaj me še čaka oziroma kaj še ni moj cilj za preostanka leta. Enako je potem razdeljeno tudi po trgih, lahko spremljam, kakšno uspešnost sem imel v prodaji na slovenskem trgu, kakšno sem imel to uspešnost lani in s temi manjšimi odkloni iščem zgodbe, ki me zanimajo. In dobra stvar Power BI-ja je, da je vsaka vizualizacija tudi filter oziroma razčlenjevalnik. Pomeni, da če mene zanima, zakaj je bilo julija, na primer, manj prometa, kakor je bilo lani, lahko začnem spremljati zgodbo. Rečem, dajmo pogledati, kaj se je julija dogajalo in kliknem na julij. Če ste bili pozorni, ste videli, da so se vse vizualizacije prilagodile mojemu kliku in zdaj mi kaže zgodbo, kaj se je dogajalo julija leta 2024 napram juliju leta 2023. Tukaj so pa odkloni že malce večji. Na desni strani lahko takoj vidim, da se je kar nekaj odklonov zgodilo na trgu, dotično na Italiji, Sloveniji in Nemčiji. Pa rečem, v redu, dajmo pogledati, kaj se je tam dogajalo. Zato bom v nabor svojih filtrov, zato da bom razčlenil še svojo zgodbo, dodal Italijo, Slovenijo in Hrvaško, s tem, da bom zraven, tako kot smo sicer v Excelu vajeni, držal tipko Control. In si ustvarjam zgodbo. Zdaj mi ostali spodnji del vizualizacije kaže, kako sem posloval v juliju za Italijo, Slovenijo in Nemčijo. Ves čas lahko svoje nabrane filtre spremljam, tako da na katerikoli vizualizaciji navigiram na ikono lijaka, ki mi pove, za kakšen je kontekst moje zgodbe. Se pravi, julij, 3 države in koledarsko leto 2024. Vidim, da imam v tabeli, tam, kjer je produktna hierarhija na najvišjem nivoju, se pravi na nivoju skupine, že prikazane v prvem stolpcu prodajo za trenutno leto, v tem primeru 2024, prodajo za lansko leto 2023 in pa nominalne in odstotkovne odklone. Zaradi tega, ker mi barve rdeče in zelene zelo hitro povejo, kaj moram iskati, ker me zanimajo negativni odkloni, si lahko na zelo enostaven način tole tabelco oziroma matriko razvrstim drugače in sicer me zanimajo tiste vrednosti, ki so imeli največji odklon od prejšnjega leta. Ta mi hitro pokaže, da so to gorska prednjevzmetna kolesa na nivoju skupine koles, ki sicer po prodaji niso najslabši. Obstajajo še slabše prodajane skupine, ampak imajo manjši odklon od prejšnjega leta. Trenutno me bo zanimalo, kaj se je dogajalo na gorskih prednjevzmetnih kolesih. In tudi, za razliko od prejšnjih
recimo analist v Excelu, imam na voljo tudi celotno hierarhijo z vrtanjem v globino, tako da si lahko gorska prednjo-vzmetna kolesa enostavno razprem, pa vidim, katere produkte sem notri štejem. Razporeditev je enaka, kot je bila prej, to pomeni, da mi najprej pade v fokus kolo, ki ima največji odklon, to so Ekolo ZZT ženska kolesa, pa bom dodal še to v svoj nabor filtrov. Vidim, da so trije prodajniki oziroma key account managerji odgovorni za prodajo teh koles, Simona, Tadeja in Tomaž. Trenutno ima Simona največji odklon, tako da bom dodal v pogled še njo. Zgornja, trenutno sem prišel zdaj z cirka 7 kliki iz par milijonov vrstic na par 10 vrstic. Samo z intuitivnim in logičnim sklepanjem tega, kar me zanima. Zanima me, kateri so največji odkloni. Jaz sem s parimi kliki v sklopu celotnega modela vseh podatkov, ki jih imam v bistvu v Karkulusu, prišel do enega odgovora. In čeprav sem pri Simoni videl, da je imela v juliju res ogromen odklon, ker sem se lotil s tem, da sem začel vrtati v juliju, mi pa sistem že sporoča, ampak, poglej, januarja je bilo v redu, marca je bilo v redu, aprila in maja spet ni bilo tako slabo, par procentov, junija je bilo super, julij je edini problematičen mesec. Zdaj, moje prvo vprašanje tukaj je, zdaj, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja? Zdaj si že druga vprašanja, zgodbo še razpredam naprej, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja, da je nismo mogli doseči, ali se vsak julij to ponovi, pa je mi letos nismo dosegli. Ker se trenutno nahajam na strani, ki omogoča primerjavo 2 let, tega odgovora ne bom dobil na tej strani, ga bom pa dobil, če se zgoraj navigiram na pogled trenda. Če je stran imenovana Actual, namenjena temu, da primerjamo izbrani 2 obdobji, pa je analiza, ki se skriva na strani Trend, namenjena temu, da lahko spremljam gibanje, neodvisno od primerjave, spremljam gibanje prodaje v daljšem časovnem razponu. In če navigiram na isti artikel, kot sem prej, možnost imam seveda tudi preko stranske vrstice filtrov, ampak trenutno spoznavamo super interaktivnost orodja, lahko kliknem na električna kolesa in kliknem na Ekolo ZZT žensko ter spremljam njegovo gibanje vse od leta 2021 dalje. In kar se opazi je to, da je julija lani oziroma 2023 bilo tako veliko prodaje, je res vrh v celotnem opazovanem obdobju. Ali je zdaj to pričakovano, da se vsak julij dogaja? Ne. Ali je bila ta številka zaujet v letošnjem letu, je sicer stvar debate, ampak to, da je tak velik odklon, v resnici ni tako hudo, ker je sicer poslovanje bi bilo v ostalem delu leta pa pozitivno. Se pravi, lotil sem se čisto informativno spremljati, kje so bili moji največji odkloni na eni strani in potem poiskal še dodatno obrazložitev za en konkreten izdelek na strani Trend. In vse to sem naredil s parimi kliki.